Dnes je spet vetro bil, je burja bila v rožu. Zdaj pa spet sonce sije, pa je se šlo. Tam je ulj padel, pa vsak den je ta burja, pa vetr, pa dež. Ja. Tam se pa trabijo, no. Zdaj pa dolgo. Pa spet tam zade sonce sije. Ovo pa pamel. Vištele. Danes je 12. juni. Pa ta vetr je, da se tam dež gre, no.